Pozdravljeni v novičarskem delu Skoka. Praznikov je konec in nekatera tekmovanja so se prevesila v odločilno fazo, ker poglejmo, kaj se je dogajalo. Kolesarstvo. Začel se je Giro d'Italia, ena od treh največjih tritedenskih dirk sezone. Kot favorit se je lotil zasavski as Primož Roglič. Na uvodnem kronometru v okolici Pescare je zasedel šesto mesto. Najhitrejši je bil Belgijec Remco Evenepoel, ki se je nabral 43 sekund prednosti. V drugi etapi, ki je bila sprinterske narave, je Roglič v cilj prišel v času vodilnega, a vseeno napredoval na peto mesto. Italijanska pentlja se bo končala 28. maja v Rimu. Borilni športi. V romunskem Clujul je konec aprila potekalo ITF, evropsko prvenstvo v tekvandoju. Kot del zasedbe celjskega Hyonga se ga je udeležila Tina Baloh in v ekipnih borbah prišla do zlate medalje. Poleg članice zagorskega Pondokvana so bile v ekipi, ki je pokorila staro celino, še tri borke mariborskega in dve celjskega kluba. Nogomet. V regionalni ljubljanski ligi so odigrali 18. kolo. V Kisovcu se je pred okrog 400 gledalci v okviru skupine za prvaka odvil občinski derbi med Svobodo in Zagorjem. Kisovčani so v drugem polčasu z zadetkoma Fadila Čizmiča in Anžeta Drgana slavili z 2:0 in tako še drugič v sezoni ugnali sosede ter se zadržali na petem mestu. Zagorjani so sedmi. Med njimi je trboveljski Rudar, ki je v Ljubljani izgubil 2:1 z Interblokom. V soboto se bo v Trboveljah ob 17:30 začel še en derbi, v največje zasavsko mesto namreč prihajajo Kisovčani. V skupini za obstanek je Jevnica doma premagala Moravški Termit 7:3 in ga prikovala na zadnje mesto. V nogometni ligi MNZ Celje je Laško po golu v 48 sekundi v Šoštanju utrpelo minimalen poraz z 1:0 in drži šesto pozicijo. V ligi MNZ Ljubljana je Litija v gosteh premagala moštvo Jezero Medvode z 1:4 in se utrdila na petem mestu. Košarka. V Novem mestu se je zaključnim turnirjem najboljše osmerice končalo državno prvenstvo za fante v kategoriji mladincev do 18 let. Slavili so košarkari Laškega Zlatoroga, ki so bili v četrtfinalu boljši od Helios Suns, v polfinalu od CD-vite Olimpije, v finalu pa od domače Krke s 83-73. V finalu je stopal Filip Pirš. S 24 točkami in 11 skoki bil je izbran tudi za najkoristnejšega igralca turnirja. Naslov mladinskega državnega prvaka je lepo bliž na rano za Zlatorog, katerega članska ekipa je letos po dolgih letih izpadla iz elitne državne lige Nova KBM. Rokomet. Igralke Litije so v skupini državne lige za razvrstitev od 5. do 8. mesta gostile Ptuj in slavile zmago s 25-20, čeprav so po prvem polčasu zaostajale kar za 6 golov. Najboljša strelka Litijanke je bila Špela Bajc s 6 goli, po 5 sta jih dodali Tinkara Kogovšek in Jelena Gavrilović. Vratarka Saša Posega je zbrala 11 obramb. Litija si je tako že zagotovila najmanj 6. mesto na koncu sezone. Slalom na divjih vodah. Na savskih brzicah v Tacnu je potekala izbirna tekma za sestavo članske ekipe v kajakaškem krosu za prihajajoče tekme svetovnega pokala. Prvič se je te discipline lotil Peter Kauzer in se s tretjim mestom prebil v ekipo. Poleg izkušenega Hrastničana so si pravico do zastopanja Slovenije pridobili še Tine Kancler, Vid Kudar Marušič in Žiga Lin Hočevar. Še smo v kajaku, na Savini v Celju so se na tekmi za slovenski pokal merile mlajše kategorije. Kajak klub Teka i Hrastnik je dosegal nekaj lepih rezultatov. Med mladinci je slavil Tim Kos, drugi je bil Gal Železnik. Med starejšimi dečki je Luka Žagar zasedel tretje mesto, tako kot Nuša Oblak med starejšimi deklicami. Nola Kauzer je med mlajšimi deklicami prišla na drugo pozicijo, tik pod stopničkami pa sta ostala Lan Železnik in Aleksander Vretič. Tako, to je bila doza športa za ta teden. Hvala za vašo pozornost, še naprej ostanite na ETV. Srečno!